Zdravo. Živijo. Jaz pa pozdravljam tale v 153. letalsko-tehnični eskadrili, kjer vzdržujemo letala in helikopterje Slovenske vojske. Danes smo v hangarju, kjer vzdržujemo helikopterje in se lahko pogledate tele razstavljene helikopterje, ki so na rednih pregledih. A to so edini helikopterji, ki jih imate? To niso edini helikopterji, ki jih imamo. Tukaj so samo helikopterji, ki so na vzdrževanju, ostali helikopterji pa letijo. Pa je z njimi kaj narobe, da jih tako pregledujete? Z njimi ni nič narobe, ampak smo dolžni najmanj enkrat letno vsak helikopter temeljito pregledati, tako da zagotovimo ustrezno varnost letenja. Kaj so pa naloge teh vaših helikopterjev? Naloge so različne. Konkretno te so za prevoz vojakov, za prevoz tovora, za prevoz ranjencev. Ko pregledujete helikopterje, kaj sploh pregledate tako najbolj? Pogledamo vse. Pogledamo konstrukcijo na helikopterju, pogledamo motorje, pogledamo mehanske sisteme, pogledamo električne sisteme, pogledamo avioniko. To se pravi, pregledamo kompletno cel helikopter. A to pomeni, da pa morate vse razstaviti? Tako je, da se lahko pregledajo vsi sistemi, potrebno helikopter razstaviti, pridemo do sistemov, da se pregledajo vse komponente sistema, ali delajo pravilno znotraj predpisanih toleranc. Koliko časa pa traja ten pregled? Konkretno na tem helikopterju, kjer izvajamo 6-letni pregled, tak pregled traja približno 6 mesecev. A treba je tudi kaj zamenjati? Seveda, v postopku vzdrževanja se najdejo tudi take komponente, katere je treba zamenjati, ki niso več funkcionalne ali stopajo iz toleranc, zato jih je potrebno zamenjati. Ta helikopter tukaj nima teh krakov, zakaj pa jih nima? Res je, tukaj so sneti, vidite tam na tleh so kraki, sneti so zato, da se jih lahko temeljito pregleda. A se je že kdaj zgodilo, da ni bil dobro pregledan helikopter, pa da je, ne vem, strmoglavo? Tega se še ni zgodilo. Moji fanti vse dela naredijo zelo temeljito, pregledajo 100%, tako da je vedno varno za letenje. Koliko pa najdlje leti tak helikopter? Helikopter lahko najdlje leti 800 km. Se pravi 400 km v eno smer in 400 km nazaj. Mene zanima, če lahko peljem ta avto, če ga ne smem, koliko traja šola, da ga lahko peljem? To je traktor za vleko helikopterjev. Tukaj ga ne moreš peljati, ker moraš imeti izpit za ta traktor. Potem pa ga lahko pelješ. Ampak moraš biti najmanj 18 let stara, kolikor vem. A če se usedeva na ta helikopter, se bo prevrnil, ker nas nestabilno na teh gumah izgleda. Helikopter se ne bo prevrnil, je popolnoma stabilen. Lahko pa se usedete v helikopter, ampak morate gledati samo z očmi, brez dotikanja. Kako pa prideš sem noter? Daš pedale. To je veliko kaj jaz. Novo tele noter, tole, hop, gor, pa usedeš. In tako, kot sem rekel, moraš gledati brez rok, samo z očmi. Nogo, najprej nogo tele noter. No, zdaj pa lepo. Nogo čez, kar gor. Tako, evo. Kjer pa vozi? Jaz ali ona? Oba da bosta. Cool. To se pravi, na desni strani je pilot, kopilot in oba da potem sta tukaj za upravljanje helikopterja. Koliko članov posadke pa je tlele noter? Ta helikopter sestavljajo 3 člani posadke. Pilot, kopilot in pa tehnik letalec. A pol sem pilot? Ti sediš na pilotskem sedežu, tvoj kolega pa na kopilotskem sedežu, jaz sem pa tukaj odzadaj, kjer je običajno tehnik letalec. Kaj pa je to? To je ciklična komanda helikopterja. Meni zgleda kot iz videoigrice joystick. Res je zelo podobna kakor joystick iz vaše videoigrice. Jaz se med temi tipkami, ko gledam, kar zgubim. Res je, veliko je teh tipk, zato morajo biti piloti dobro usposobljeni, da lahko upravljajo tak helikopter. Jaz mislim, da če bi mene nudil spravo, jaz ne bi nikoli vzletela. Za dovolj šolanja bi najbrž tudi ti poletela, ampak najprej moraš upraviti vse šole, biti najmanj 21 let stara in potem bi lahko letela tale helikopter. Za zdaj znam sam leteti prek računalnika.